Nosečnost je lahko eno izmed najlepših obdobij v življenju ženske. Seveda, če se zaveda, kaj se v njenem telesu dogaja, njej raste novo življenje, s katerim se lahko povezuje že pred rojstvom. Za zdravo nosečnico in posledično zdravega otroka se priporoča redna, prilagojena vadba od začetka do konca tega obdobja. Na vadbi ženska preživi kvaliteten čas, saj je namenjen samo njej in bitju, ki raste pod njenim srcem. Tukaj si oddahne, odpočije, nekoliko umakne iz zunanjega sveta, se razgiba in nabere novih moči ter se zavestno povezuje s svojim še nerojenim otrokom. Vaje, ki jih izvajamo, izhajajo iz joge, pripomorejo k gibljivosti sklepov, krepijo mišice medeničnega dna, globoke trebušne mišice in ohranjajo tudi osnovno mišično kondicijo. Na začetku vadbe je poudarek na sproščanju, ki pripomore k lažjemu porodu. Že nekajkrat mi je bila dana ta posebna priložnost, da sem lahko bodočo mamico spremljala pri čudežu rojstva. Vsak porod je drugačen, je posebno doživetje in vse te bogate izkušnje sedaj prenašam na moje nosečnice tekom vadbe, tekom delavnic, ki so namenjene celostni pripravi na porod. V te delavnice je vključen tudi bodoči očka, saj se nauči aktivno sodelovati in podpirati svojo partnerko pri rojstvu njunega otroka. Delavnica priprava na porod se mi je zdela zelo koristna za nas očete, ki smo se mi zdi še malo bolj oddaljeni od tega rojstva otroka v današnjem svetu kot mame. Sploh način tukaj v yoga centru je tisti, se mi zdi, taki pristen, ki ti da dosti koristih informacij in neko duhovno noto, na katero se tudi lahko zanašaš. Za jogo nosečnosti sem se odločila, ker je bilo to moje obdobje prepredeno s številnimi težavami. Velikokrat pa sem čutila tudi negotovost in pa nemir. Joga mi je v veliki meri pomagala tako v psihičnem, fizičnem, kot tudi čustvenem smislu, predvsem na tem področju. Joga mi je tako v največji meri pomagala ravno pri sproščanju, postala sem veliko bolj umirjena, dobila sem veliko pozitivnih spodbud, s katerimi sem se potem lažje pripravljala na sam porod. Izidora pa je bila tudi moja spremljevalka na porodu. Zelo vesela sem, da je bila ob tem neponovljivem trenutku ob meni in mi je v tako veliki meri omogočila, da sem doživela čudovito porodno izkušnjo. Skupaj sva uporabljali različne dihalne tehnike, predihavali popadke, pomagala mi je tudi pri sami spodbudi, me se skozi opogumljala, me masirala. Skupaj sva potem doživele eno takšno lepo izkušnjo. Prvi porod je bil predvsem zelo nepripravljen, šla se mlada rodit, zato sem se v drugo odločila, da bom šla k tebi, že na vaje, na jogo, kjer sem slišala dosti zanimivega, pomembnega že glede dojenja in priprave na sam porod. Izmenjala sem dosti izkušenj z mamicami, kar mi je vlilo tudi dodatne samozavisti, saj sem imela doma mamice podobne težave kot jaz. Sam porod, pri katerem si bila tudi ti, pa je bil boljši v toliko, zato ker sem bila bolj pomirjena, varna sem se počutila,
sodelovali sva v različnih položajih, sprobali sva v tej alternativni sobi kar nekaj teh pripomočkov. Prijateljici pa vsaki ženski bi privoščila, da ima zraven dulo, kajti to je res ženska in opora, ki ti ne more nuditi nihče drug. No, jaz tudi nisem prej nikoli hodila na jogo, pa sem začela zdaj, v času nosečnosti, pa sem si to tudi čisto drugače predstavljala, kot je, tako da res poleg vadbe še polno koristnih informacij, druženja, vsega, tako da res super. Pomeni dihanje, pomeni sproščanje, pomeni gibanje, ne statiko. Obstajajo tudi posebne delavnice, priprava na porod in priprava na porod s partnerjem. Kasneje pa obstaja še delavnica, ko prije žena vrenček. Za jogo za nosečnice zvedla že prej na jogi, ki sem jo obiskovala. Nisem si mislila, da bom kot nosečnica tudi tako gibčna in vse ostale nosečnice tudi. Sem kar presenečena, če se vsega smo sposobne. Da Izidora res zna, ne vem, porod predstaviti na tak način, da vzame nek strah. Hkrati pa te pripravi na to, da ne bo enostavno in ti pove, kako se čim bolj olajšati in mogoče tudi kak partner pri tem najboljše pomaga. Potem tudi ste izkušen nam Izidora poda, takih, da nam potem lažje tisti en strah in mogoče eni pomisli, ki čist zginejo.